Lepo pozdravljeni. Konec tedna smo spet dočakali novo pošiljko snega, ki jih letos po zimi ni bilo prav veliko. So pa ljubitelji zimskih radosti, predvsem pa otroci, le prišli še malo na svoj račun. Današnja kronika tedna sicer ne bo zasuta z dogodki minulega tedna, se bomo pa posvetili dvema, ki sta zaznamovala praznika v drugem februarskem tednu, slovenski kulturni praznik in Valentinovo. V ponedeljek smo praznovali slovenski kulturni praznik. V srednji proslavi sta bili v Prešernovi rojstni vrbi in v Kranju, manjše pa so se vrstile tako v dneh pred kot po samem 8. februarju. Eno takšnih so v petek pripravili v gozdu Martuljku. Slavnostni govornik v domu krajanov je bil pesnik Ervin Fritz. Drage rojakinje, spoštovani rojaki, pesnik France Prešeren nas še vedno druži in nas hode v njegovo opomnjo in čast, nas vodi toplo čustvo. V tem čustvu se zbira tako ponos na slovenske dragocenosti, katerih največja so prav Prešernove poezije, kot skrb za življenje naše narodne skupnosti, za našo državo, kulturo, naš jezik in našo zgodovino. Skrb za slovenstvo. Kolikor več desetletij in rodov smo oddaljeni od Prešernove dobe, manj si lahko svojega pesnika predstavljamo kot živega človeka, kot enega med nami. Čutimo ga kot legendo, toda branje njegovih pesmi nas spravlja zmeraj znova, tudi če jih znamo že od šolskih dni na pamet, v občudujoč zanos. In ko nas preplavijo svojo plemenito preprostostjo in tiho veličino, njihov pesnik nenadoma ni več legenda in nacionalni spomenik, ampak živ človek, ljubezniv mož, tako rahločuten, tako brez vsakega zla, tako človeško plemenit. Program prireditve so krojili še Triglavski zvonovi, recitatorji in pevci Tristan in Oskar Travnik, Nina Košir, Lovro Grilc. France Prešeren, kam? Ko brez miru okrog divjam, varjaki vprašajo me, kam? Vprašajte raj oblak neba, vprašajte raj valno ja. Kadar mogočni gospodar, drvi jih sem trti vihar, oblak ne ve in valno kam. Kam naj se me obu, ne znam, samo to znam, samo to vem, da pred obličje ni posmen. In da ni mesta vrh zemlji, kjer bi pozabil to gorel. Valerija Hlebanja, Vladimir Boris Pogačnik in flavtistka Veronika Radič. Februarja praznujejo zaljubljenci. Pogosto se na Valentinovo svoje najdražje razveseljuje s kakšnim sladkim presenečenjem, šopkom rož ali steklenico dobrega vina. Nekateri pa so bili letos bolj izvirni in so svoje ljubljene peljali na koncert, ki je bil konec tedna v dvorani Vitranc v Kranjski Gori. Obiskovalkam in obiskovalcem so tokrat na dušo pihali Tomislav Bralič in Klapa in Trade. Pismo zlati, ja bi bila život si, da se pare opet radi, vrime kasmo
sretni bili, da te mogu pismo zvati, ja bi bila, ne bi stara, da se stara ljubav vrati, ne bi pismi bilo kraja. Kot gostja je nastopila tudi priljubljena slovenska pevka Nuša Derenda. Vsi skupaj! Malo sem vas napočila. Pusti tisoč dni in tisoč noči, ki jih večni. So kdaj bili. Zemlje en dan, ki skril si ga tja na srčno stran. Pozabil ga nikoli več ne boš. To je bil tvoj dan ljubezni, najbližji dan. Koncert je vsekakor ogrel še tako hladna srca in objel poslušalke in poslušalce v čudovit glasbeni plašč ljubezni. V Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani so v petek odprli novo razstavo. Tokrat so na ogled postavili fotografije Marka Prezlja. Razstavo, ki bo v muzeju na ogled do 1. maja letos, je naslovil Duh svetlobe. Poleg razstave so se obiskovalci muzeja lahko ogledali še pred premiero dokumentarnega filma Na poti z Markom Prezljem. Glavna snovalca filma sta bila režiser Božo Grl in scenaristka Nuša Ekar. Toliko o dogajanju v tem tednu, zdaj pa še pogled v prihodnje. V ponedeljek se začenjajo zimske počitnice tudi za gorenjske otroke. V Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani so poskrbeli, da jim v tem času ne bo dolgčas. Vsak dan bodo dopoldne od 9:30 minut potekale enourne pravlične delavnice s slikarskim tečajem z naslovom Živi biseri iz gorskega vrta. V popoldanskem času med 16. in 18. uro pa bodo potekale zimske planinske ustvarjalnice. V ponedeljek bodo otroci izdelovali snežene gorske kolačke. V torek in sredo Papirnate gore, Triglav, Mount Everest in Elbrus. V četrtek se bodo ustvarjalno igrali štiri v vrsto, v petek pa bodo v spredje stopile skrivnostne sence. V Ljudskem domu v Kranjski Gori bo v torek ob 17. predstava Kos ovirja na leteči žlici avtorice Svetlane Makarovič. V Liznikove domačiji v Kranjski Gori bo v sredo ob 10:30 minut počitniška delavnica Risane fotografije.
Društvo upokojencev Jesenice v sodelovanju z založbo Modrijan v sredo ob 17. v dvorani gledališča Toneta Čufarja na Jesenicah pripravljata pogovor z zgodovinarjem doktorjem Božom Repetom ob izidu njegove monografije Milan Kučan, prvi predsednik. V pogovoru bosta sodelovala tako avtor knjige kot Milan Kučan. Planinsko društvo Gozd Martuljek v petek ob 18. organizira predavanje priznane botaničarke doktorice Nade Praprotnik o rastlinstvu v naših gorah. Predavanje bo v prostorih gasilskega doma v Gozdu Martuljku. V Slovenskem planinskem muzeju bo v petek ob 18. zanimiv pogovorni večer na temo oskrbe s pitno vodo na območju Julijskih Alp. V petek ob 20. bo v dvorani Vitranc v Kranjski Gori predstava Denisa Avdića Moški so z Marsa, ženske so z Venere. Prihodnja sobota se bo začela zelo športno. Ob 8. se bo v Kranjski Gori začel turnir v odbojki na snegu, v soteski Mlačca v Mojstrani pa se bodo ledni plezalci pomerili na tekmovanju za 7. Humarjev memorial v hitrostnem lednem plezanju. Članice in člani prostovoljnega gasilskega društva Mojstrana se bodo v soboto sestali na rednem letnem občnem zboru. Začetek zbora bo ob 19. v prostorih gasilskega doma v Mojstrani. V Kranjskogorskem ljudskem domu se bo v soboto ob 19.30 začela romantična komedija Trikrat dam v izvedbi domačega Tabol teatra. Tako, to je bilo vse za danes. Veliko ljubezni vam želimo in nasvidanje.